Dobro večer in lepo pozdravljeni ponovno v dogodkih tedna. O tem, da so pred dnevi po več kot enem letu ponovno stekla dela na projektu izgradnje šmarske obvoznice, smo že poročali. Narejen je bil še zadnji izkop in preboj za priključek na regionalno cesto Šmartno-Bogenšperk, tako da je sedaj povsem jasna končna podoba obvoznice. Zaključek del najbolj nestrpno pričakujejo prebivalci Šmartnega, saj se bo tako sprostil tranzitni promet skozi center, kjer zaradi ozkih grl velikokrat prihaja do zastojev. Tudi na Direkciji za infrastrukturo Republike Slovenije so potrdili, da bo zaključek del predvidoma še v tem mesecu, ali bo res tako, pa bo kmalu znano. Na obvoznico so v Šmartnem čakali več kot 50 let. Klub litijskih in šmarskih študentov Kliše je na sedežu Društva za trajnostni razvoj Slomo v Ponovičah pripravil projekt mednarodnega usposabljanja za mlade Let's learn from each other, učimo se od drugih. V prijetnem naravnem ambientu so imeli mladi vse možnosti za uspešno delo in prijetno druženje. V bistvu gre za mednarodno usposabljanje mladinskih delavcev, ki ga organizira naš klub litijskih in šmarskih študentov. In tukaj nas je zdaj 21 iz 11 držav in se v bistvu učimo o tem, kako delati z mladimi s pomočjo metod gledališča zatiranih in pa nenasilne komunikacije, pa tudi izmenjujemo si metode in izkušnje. Je pa ta program financiran strani programa Erasmus Plus, Mladi v akciji, katerih nacionalna agencija je MOVID, tako da zaradi njih smo tudi lahko tukaj. Vsebino smo določili skupaj s partnerji, se pravi, tukaj je 11 organizacij iz 11 držav in predhodno smo se zmenili, smo pregledali, kakšne so potrebe in ugotovili, da nimamo glih veliki izkušenj, kako delati z mladimi z manj priložnostmi. In smo se potem odločili, da bi se pa radi spoznali z nekimi novimi metodami, ki bi bile zelo uporabne za nas, da jih pol apliciramo v našem okolju. Tako da zato smo zbrali to gledališče zatiranih in pa nenasilna komunikacija, plus še ostale, ki so jih posamezni udeleženci predstavljali danes. Ja, udeleženci se imajo fino, sicer pravijo, da je zelo intenzivno, ker delamo praktično od 9 zjutraj do 7 zvečer, pa še večerni del, ampak zelo jim je všečno tukaj v naravnem okolju, ker se lahko pač v zelenem okolju učijo in pač počnejo stvari, grejo na kak sprehod, vmes, ko imajo pauzo, tako da jaz mislim, da se imajo fajn. It's a really beautiful place, with beautiful nature and hills around, my favorite things. Pri vas je zelo lepo. Vse naokoli so hribi, to je nekaj česar v Estoniji ni. Zelo vesel sem, da sem tukaj. Od samega začetka se dogaja mnogo zabavnega in pomembnega. Vse znanje, ki ga bom tukaj pridobil, bom lahko uporabil tudi v prihodnosti. The life here is just wonderful. We're by the nature. We're constantly learning some things. To izobraževanje mi je všeč, predvsem, ker smo nenehno v stiku z naravo. Prihajam iz Grčije, kjer je veliko sonca, vreme tukaj pa ni najboljše in mi ni všeč, tako da za stalno ne bi živela pri vas. Ostali udeleženci so mi več kot le prijatelji, so bolj moja družina. Naučili smo se mnogo stvari, zato potrebujem čas, da vse skupaj dojamam. Glede na to, da sem pripotovala oddaleč, mi vse to pomeni veliko in bo v meni vse moje življenje. Dan zlatih knjig 17. september obeležuje pričetek branja za bralno značko. Knjižnica Litija bo pripravila pregledno bibliografsko razstavo del domačih litijskih in šmarskih avtorjev, ki ustvarjajo za mladino. V galeriji bodo na ogled naslovnice njihovih leposlovnih del, ki mladim bralcem odkrivajo neskončna obzorja na bralnih potovanjih. V četrtek 17. septembra bomo v knjižnici obeležili, pa verjetno tudi na naših šolah, Dan zlatih knjig. Gre za uradni začetek branja, ne rečemo več tekmovanja, pač pa branja za bralno značko. Na ta dan se je rodil, pa tudi umrl naš slovenski pisatelj Bevk, ki je tudi uraden začetnik in največji promotor bralne značke. Knjižnica Litija se je odločila, da za novo šolsko leto, za šolsko leto 2015-16 pripravi osvežene in dopolnjene sezname za bralno značko. Šolskim knjižničarkam pa tudi drugam po knjižnici smo jih že posredovali, torej seznami so pripravljeni, prav tako kolekcije za vse razrede, od predšolske bralne značke pa vse do 9. razreda.
17. september je torej dan zlatih knjig, mi pa radi rečemo tudi dan zlatih bralcev in učencev. Vabimo vas, dragi bralci, učenci, pa tudi drugi bralci, da pričnemo aktivno brati, da posežete po novih knjigah, seveda pa so seznami priporočilni in vedno je tako, beremo karkoli, se pa nanašamo na priporočilne sezname, kamor smo umestili kvalitetnejše oziroma boljše knjige, ki jih je vredno prebrati in od njih tudi kaj odnesti. Prvo septembrsko nedeljo na Ptuju že tradicionalno organizirajo Ptujski maraton, ki poteka v okviru športnega družinskega dne. Maratona so se udeležili tudi trije tekači iz Polšnika in dosegli odlične rezultate. Franci Podrenk je dosegel absolutno prvo mesto na razdalji 21 km. Na otroškem teku na 400 metrov v kategoriji letniki 2009-2012 pa sta Patricija in Nik Podrenk osvojila odlično prvo in tretje mesto. Čestitke tudi iz našega uredništva. Mladinski center Litija vabi jutri na tradicionalne zarjavele trobente. Letošnja izvedba bo že 22. po vrsti ob 20. uri pred Mladinskim centrom na Ponoviški ulici. Poudarek bo zopet na medgeneracijskem sodelovanju. Mlade neuveljavljene skupine bodo črpale znanje in navdih od že uveljavljenih glasbenih skupin. Obiskovalci pa bomo uživali ob glasbi mladih in manj mladih skupin, ki barvajo litijsko glasbeno sceno že dolga leta. Mladinski center Litija in društvo ANP organizirata v četrtek 24. septembra ob 18. uri v kulturnem centru pogovorni večer o tematiki beguncev. Pogovori bodo tekli o tem, kdo so begunci, azilanti, priseljenci, kako široka je tematika priseljencev, kako se pripraviti na njihov prihod, ali je naša družba pripravljena in kako se lahko pripravi. Gostje pogovornega večera bodo Tanja Fajon, evropska poslanka, video nagovor, Fajila Pašič-Bišič, človekoljubno dobrodelno društvo UP Jesenice, Uroš Kerel Kramberger, novinar časopisa Dnevnik, Stela Šibanc, humanitarka, vodja skupine Pomagajmo beguncem, predstavniki občine Litija, Karitasa, Rdečega križa in azilnega doma. Pogovor bo povezoval Jernej Podgornik. Družinsko gledališče Kolenc in društvo za razvoj in varovanje Geosa v sodelovanju z odborom projekta Vranov let, Zvezo družen borcev Litija ter Zvezo slovenskih častnikov vabijo na 7. mednarodni dan prijateljstva v zavezništvu na Geosu. Vranov let v svobodo. Prireditev bo v soboto 12. septembra ob 14. uri na Geosu. Območno združenje Litija, krajevna organizacija Rdečega križa Kostrevnica, občina Šmartno pri Litiji, civilna zaščita, občinski odbor občine Šmartno pri Litiji ter prostovoljno gasilsko društvo Kostrevnica vabijo na predajo defibrilatorja v javno uporabo, ki bo v soboto 12. septembra ob 16. uri pred gasilskim domom v Kostrevnici. Predstavila se bo ekipa prve pomoči Rdečega križa z eno izmed situacij iz regijskega tekmovanja. V nadaljevanju pa bo Rdeči križ Litija predal v uporabo avtomatski defibrilator, napravo za hitro oživljanje, ki bo nameščena na stavbo gasilskega doma v Kostrevnici. V umestnem času pa bo predstavljena oprema in orodje, ki jo pri svojem delu uporablja prostovoljno gasilsko društvo Kostrevnica. Javni zavod za kulturo, mladino in šport enota Kulturni center vabi v ponedeljek ob 19. uri na otvoritev razstave Žive Agreš, ki prihaja v Litijo z razstavo slik z naslovom Iz doline reke Krke. V kulturnem programu bo sodelovala glasbena šola Litija Šmartno. Gledali ste dogodke tedna. Bodite z nami spet prihodnji teden. Lahko noč.